Prav lepo pozdravljeni, prisrčno dobrodošli. Jaz upam, da se vidimo in da se slišimo, da tehnika deluje. Če slučajno kaj ne bi delovalo, kar napišite v komentar. Mislim pa, kolikor sedaj vidim, je zadeva čisto, čisto ok. Torej, zadnjič smo imeli piknik. Še enkrat vsem najlepša hvala za udeležbo. Fajn je bilo, luštno je bilo. Fajn se je bilo srečati, fajn je bilo deliti mnenja, ki so toliko različna, da nas vse tudi na nek način izpopolnjujejo, torej, ka naši skupni poti in to je tisto, kar je pač tudi največji čar vsega skupaj, torej celotnega kriptokluba. Lep pozdrav, Brivec, ok, se slišimo. Kar napišite kakšen komentar, napišite, katera valuta vas bo, lep pozdrav Igor, katera valuta vas bi najbolj danes zvečer zanimala, kaj bi bilo tisto najbolj interesantno za vas, torej, kaj bi, o čem bi se pač pravzaprav potem tudi pogovarjali, torej, na začetku bomo, seveda kot ponavadi obdelali sam Bitcoin, pogledali bomo, kaj se z njim dogaja. Zdaj, že tu prva slika kaže, da se nič kaj prijetnega ne dogaja, verjetno sledi en taki padec. Potem bomo pa seveda tudi v nadaljevanju pogledali preostale kriptovalute, katere pa kar napišite v komentar. Letošnje, mislim, ta teden je kar bilo nekaj zanimivih dogodkov, predvsem ta van nam je nekaj veselja prinesel. Smo ga ujeli relativno na dnu, danes je Ripple potegnil, ne, torej tega bomo tudi, seveda tudi malo se kasneje dotaknili. Litecoin tudi zdaj, kolikor zdaj opažam, tudi se zna na nek način torej odlepiti, zna iti potem naprej gor, tako da nič, gremo kar k vsebini webinarja. Jaz sem zdaj zaenkrat malo za začetek obdelal torej Bitcoin, kot rečeno pa vi kar napišite tisto valuto, ki vas bi pač najbolj zanimala, katero bi želeli torej pa nadaljevanju, da jo obdelamo. No, torej danes zjutraj sem napisal za Bitcoin, ne, torej, da se nahaja, ne, torej v enem takem simetričnem trikotniku, ne, torej od tega padca. Ta simetrični trikotnik, to je običajno neke vrste nadaljevalni vzorec, ne, to pomeni, če smo imeli pred tem neko smer navzdol, ne, na primer od tod do tod, ne, potem je tudi, seveda, ko se to enkrat prebije, potem sledi še en taki korak naprej, torej naprej v tej smeri, v tem primeru torej tudi navzdol. Zdaj pri Bitcoinu lahko ugotovimo v tem trenutku, ne, torej tisto pač, kar je najbolj ključno, ne, da se je ta trend linija zdaj prebila, ne, torej tu smo imeli eno serijo na nek način, ne, torej vedno višjih v teh nižin oziroma najnižjih točk, na primer tukaj je bilo eno, no zdaj pa smo nekje pri isti, torej najnižji točki, ne, in seveda zdaj padec pod to ceno, katera se v tem trenutku nahaja pri tej liniji, to pomeni padec pod 7557, bo imel seveda posledico za padec, torej tudi potem dalje. Zdaj, po eni teoriji, ne, torej, bi lahko rekli, bi, torej, do kod zna potem vse skupaj past, je seveda ta, ne, da se tukaj zmeri, ne, torej, kjer se je vse skupaj začelo in se potem prestavi torej to vse na to linijo preboja, ki se je zgodila tukaj. Lahko se pa tudi, no, zdaj v tem primeru, ne, lahko pa vidimo, ne, torej, da je pa tudi mogoče bilo pa to še morda za odtenek malo višje, ne, in potem lahko to linijo potegnemo torej do sem. Zdaj pa, do kod je tisti glavni padec, torej, kjer se lahko Bitcoin zdaj nekje ustavi, je pa že tukaj se nam ponuja torej ena naslednja linija, ne, torej podporna linija. To bomo potem seveda v nadaljevanju pogledali malo v daljših časovnih intervalih in to je pa 6544, ne, torej dejansko se zna zdaj torej tukaj nekje zdaj vmes nekaj zgoditi, ne, torej med 7000, med 6544 zna Bitcoin v tem primeru torej tudi zanihati do teh vrednosti. Zdaj na žalost, ne, torej se pa ta zeleni scenarij, ne, torej, ko sem ga danes zjutraj narisal, ne, torej na nek način ni uresničen, ne, torej
uresničil bi se primero, ne, torej, če bi se pa ta zgornja linija prebila. Ne, in kot lahko vidimo, tukaj že en taki prvi pogled, ne, ki nam daje, ne, torej sam Bitcoin, ne, na eno, to smo zdaj na enournem časovnem intervalu. In zdaj te črte tukaj, ki so, ne, torej to je exponential moving average, 20 do 55, to pomeni 20, 30, 35 in tak dalje. Ne? Torej cela maurica, celi maurični spekter teh exponential moving average. In kot zdaj lahko opazimo eno stvar, ne, je ta exponential moving average predstavlja izredno, izredno veliko odporno linijo, ne, kar danes je praktično Bitcoin že poskušal tukaj prek prebiti, ne, ampak mu ni uspelo. Ne. Zdaj, opazovanje torej te odporne linije, ne, torej na enournem časovnem intervalu bo seveda v naslednjih dnevih zelo pomembno, zelo ključno. Zdaj, zakaj? Zaradi tega, ker tisti trenutek, ne, ko se bo pa to prebilo, ne, tako vidimo, kaj zvem tukaj v preteklosti, ne, torej, ko je Bitcoin prebil to odporno, ne, torej, zdaj smo nekje tak, recimo, da bi bili kje tukaj, ne, ko prebije, potem pa ta celotna cona, ne, torej od te vrednosti najvišje do te sem tu spodaj, predstavlja kot neka vrste podporna cona, ne, torej od tod do tod. Ne. In tukaj vidimo, da je Bitcoin praktično vse čas poskuša nekako prebiti navzdol, sicer pada, šel tako nazaj gor, tudi tukaj je padal, šel tako nazaj gor, tukaj se je zelo za kratek čas to zgodilo, da je padal pod njo in šel nazaj navzgor, ampak praktično vse čas je veljala neke vrste kot odporna linija, ne, in seveda tako kot je pa v preteklosti, ne, torej tu zdaj govorimo, torej tu je bila cena takrat 5000 še nekaj ameriških dolarjev, ta veljala za podporno linijo, ne, pa seveda, ne, zdaj v tem trenutku pa ta velja za odporno linijo, ne, torej, kjer lahko pričakujemo, ne, torej, da bo Bitcoin, ne, torej, na nek način poskušal to prebiti, ne, ampak bo verjetno še vsaj nekaj prihodnjih dni vedno zavrnjen. In to je zdaj pač ta trenutna slika. Ne? Torej, ti si prvi trenutek, ko bo Bitcoin na enournem časovnem intervalu prebil to odporno linijo, takrat bo že to neki prvi pokazatelj lahko, da se je pa približuje, torej na nek način, torej konec popravka, seveda bo pa to zelo pomembno, ne, to ne moramo zdaj šteti v roku ene ure, ne, da se bo to zgodilo, pa se dotakne, na primer, da prije do sem, ampak ta mora tudi ostati, ne, ker lahko vidimo tukaj, na primer, tudi je prebil navzdol, ne, ampak potem se takoj še isti dan praktično skoraj vrne nazaj navzgor, ne, ali pa naslednji dan, na primer, ne, torej tu bo zdaj nekak podobni dogodki s tem, da pač zdaj ta se pa nahaja nad njim. Seveda, naslednji trenutek, ne, torej, ko bo Bitcoin, zdaj vidimo, da kar še nekaj gre dol, ne, torej proti 7500, ok, ne, še kar se nadaljuje ta palec, ne, verjetno se še tudi bo, ne, verjetno bo zdaj tudi v naslednji uri alti, marsikateri malo zakrvaveli, ampak se bo zadeva hitro stavila, ker se pač Ethereum tudi na nek način torej popravila. Torej, če nadaljujem tista misel, ne, okoli tega exponential moving average, je pa sedaj ta, ne, da seveda, ne, eno, to je zdaj enourni časovni interval, ne, potem je pa vse skupaj potrebno pogledati na štiriurnem časovnem intervalu, ne. Tako da, tisti pravi konec tistega popravka bo šele takrat, ko bo se ta cona prebila na štiriurnem časovnem intervalu, tu pa vidimo, da je to seveda, ne, bistveno više, kot je bilo pa na enournem časovnem intervalu, ne, no, potem pa je še en časovni interval, oziroma še dva sta pomembna, ne, ta dva sta pa še bolj pomembna, kot pa enourni ali pa štiriurni, ker tam se lahko marsikaj dogaja. Enourni interval nam daje samo tak približno sliko, ne, torej, kaj se dogaja, ne, torej, v tem trenutku, ne, torej, ali bo lahko prebil to, ali bo konc popravka neba, ne, torej neki prvo lastro, kot če bi se lahko tako izrazil. No, ampak tukaj pri štiriurnem časovnem intervalu pa vidimo zdaj pač situacijo takšno, da se pa, mislim pri enodnevne, ne, da se pa nahaja šele na sredini, torej te cone. In zdaj pričakovanja so pa zdaj res nekje realna, ne, torej, da pride, ne, torej do sem, ne, torej do te
do tega dna, ne? In tukaj se bo potem odločala. Zdaj pa to dno, če še enkrat pomaknemo, torej če še enkrat narišemo eno tako puščico, naprimer, ne? Torej, da se je pa tukaj začelo vse skupaj, ne? In je potem, da sem to vse skupaj padlo, ne? In da se je tu presekalo, ja, ne? Torej, to zna pas potem tudi pod to. Ne? In tu ba, to, ta dnevni časovni interval, ta bo pa praktično izredno ključen. Ne? Torej, ker če bomo Bitcoin videli nekje pri vrednosti 6,544, ne? In če se v tistem naslednjem trenutku, torej takrat Bitcoin, ne bo odbil nazaj na vzgor, potem bojo lahko definitivno nastopne težave, ne? Ker podobno, ne? Torej kot zelo, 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 zelo podobno, kot pa velja za sam ta torej enourni časovni interval, kakorkoli že, ta ima še bistveno večjo težo, ne, in kot lahko vidimo, ne, torej tudi v preteklosti, ne, praktično od nekje celotnega letošnjega leta, Bitcoin še nikoli ni bil tako globoko v tej sami podporni coni, kot je pa zdaj. Ne, torej tu se je vedno nekje od vrha te cone odbil na vzgor, ne. Torej se od vrha odbil na vzgor, recimo tudi tukaj. Ne? Tukaj se je pa za en dan, potem je šel takoj na zemlja dnjo, ampak tukaj se je skupaj obračalo in tu je bila tudi ta cona bistveno tanjša. Ne? No, zdaj pa lahko vidimo, ne? Torej, da jo kar pa na nek način poskuša prebiti. Ne? In to bo seveda zdaj zelo pomembno spremljati, ne? Torej, kje se zdaj ta ustavi. Zelo fino bi bilo, ne? Da se ostavi pri 6900, 39 in to bi bila tudi tista tarča, ne? Torej tista moja, tista optimalna tarča nekje zdaj za zaključek tega vala, ne? Oziroma tega koraka navzdol. Po vsej verjetnosti, zdaj kdaj se to lahko zgodi, ne? Mogoče še ta teden ali pa drugi teden, to bomo potem še ne videli, ne? Ampak zelo pomembno je, ne, torej, da če tudi pade zdaj, če tudi prebija zdaj, torej, to podporno cono v obliki EMA 20, 55, ne, torej, da se da ne pade pod njo in da ne ostane pod njo, ker v tem primeru, ne, torej, če bo padal in ostal pod to cono, ne, torej, če bi padal recimo kazim do kakih 6500 ali pa takšnega, ne, potem bi pa lahko se vse skupaj celotna slika obrnila in potem bi pa bili res priča enemu takemu zelo dolgotrajnemu, torej, kazim, korekcije, ne, ki se bi znala potem zaključiti nekje pri 6200, naprimer pri tej vrednosti, ne, torej, ali pa pri tej, ne, torej 5800, ne, to nikakor ne bi bilo dobro. Ne, tako da zdaj, pač sveda, ne, to je zdaj ta trenutna situacija okoli samega Bitcoina, potrebno je se skupaj spremljati, ima pa tudi smisel, ne, torej, ta spodnji del, torej, spodnji del ima tudi neko drugo logiko, torej, zakaj bi lahko bila tukaj torej tarča, ne, torej, pri ceni 6900 ali pa 7000 ameriških dolarjev, tu bolj ali manj, zaradi tega, ker namreč tukaj, gledajte, tu imamo zdaj še eno druga slika, ne, torej, tu se je zdaj zgodila naslednja situacija, ne, torej, tu je ta rising wedge oziroma rastoči klin, ne, ta rastoči klin, ne, zdaj pač tudi na nek način pomeni, da se bo trend torej spremenil, ne, torej tudi že na nek način se to se skupaj napovedovalo že kar nekaj časa, ne, torej samo vprašanje je bilo časa kdaj, torej da se bo spremenil in potem v tem trenutku, ne, torej ko je pač prebil to spodno linijo, to je bilo definitivno radno, ok, zdaj pa se začenja ta popravek. Ampak tarča tega rastočega klina je pa tam, kjer se je vse skupaj začela, ne, in začel se je pa ta rastoči klin formirati okoli te vrednosti. Ne? In če pogledamo to, ne, je to ravno tukaj pri spodnjem robu exponential moving average na dnevnem časovnem intervalu. Tako da ja, ne, tako da 6975 je zdaj tista prva tarča za Bitcoin, ne, zdaj vidimo, da to zdaj začel je nekaj padati, ne, torej koliko je za njegova cena, ok, tu nekje smo okoli 7, aha, ok, no se ni pomembno, ne, torej, oziroma je pomembno vsakem primera, ne, torej približuje se tej ceni, ne, zdaj je pa 7000,
590, ne, to pomeni Bitcoin pada proti tej vrednosti, proti tej podporni liniji, pa vse vrednosti jo prebil in potem naslednji korak v naslednjih dnevih lahko pričakujemo, torej do 6975, tukaj se bo pa pol dejansko odločala. Ne. Ker še enkrat povem, ne, eno stvar, ki je zdaj v tem trenutku pa čisto, kar je najbolj pomembna in glasi se takole, bom zelo na glas povedal, če se Bitcoin od 6975 odbije nazaj na zgor, se bo zadeva zelo hitro, potem tudi v nadaljevanju odvijala, torej se bo šla popravek, bo šel pač bistveno hitreje mimo, ne? Če pade, ne, to je zdaj scenarij številka ena, če pade pod 6975 do 6500, se bo pa vse skupaj zavleklo in bomo priča torej samemu Bitcoinu, da bo tu kar nekaj časa taval, kakšen nekaj tedno potem predvidevanja, nekaj potem, ravno tako, kot bo to prebil navzdol, potem bo pa to predstavljalo odporno linijo in potem bo prišel do vsem, do te EMA 2055, pa se bo nazaj navzdol odbil, pa bo zopet poskušal in tako bo potem dozdelal in potem bo pa tudi tedni minevali, torej pred naslednjim, torej konkretnejšim usponom. Ok, to je zdaj ta slika, ne? Zdaj pa rejmo še pogledati, če je ena druga slika, ne? Jaz bom tu zdaj zaenkrat, bom jaz se skupaj zbrisal, tako da bom imeli se bolj čisto in potem bom preklopil, torej ne, tukaj lahko vidimo še enkrat, ne? Torej, kje smo, ne? Tak malo, ko raztegnemo, ne? Torej, na tem tedenskem, mislim, na dnevnem časovnem intervalu, morda še lahko pogledamo na tedenski časovni interval, da pogledamo, torej, kaj se tukaj dogaja, no tu pa je dno tega, ne? Tu se pa komaj začelo obračati, ne? In tudi to obstaja opcija, ne? Torej, da če prebije, ne? Torej, ta kako ne rečem, dnevni časovni interval, exponential moving average 20-55, potem ga bomo pa videli tukaj, ne, ja, no, 6-21, ne, to je vse vrh, ne, in potem se zna pa tot, potem gor odbit, ne, kot vidimo, ne, pri tem tedenskem, smo pa zdaj priča enemu zelo pomembnemu dogodku, ne, ki označuje, ne, torej, neke vrste, torej, tudi bull run, ne, namreč, če je rdeča, ne, rdeča je 20, rumena je 55, če je rdeča zgoraj, to pomeni padec, ne, to se je vse skupaj začelo obračati nekaj tukaj. In zdaj se pa vse skupaj obrača nazaj na zgor, ne, torej, kjer imamo pa rumeno na zgornji liniji, ne, torej, ne, daj smo to imeli nazadnje, če bi šli to gledati v leto 2015, ne, oziroma takrat, ne, če je malo v zgodovino pogledati, lahko gotovimo, da se je to zgodilo tukaj. In od takrat dalje, praktično Bitcoin nikoli v celotnem tem njegovem bullrunu pač ni padel pod to, torej podporno linijo. Ne? In to je potem pa res, torej tarča številka 1 je 7000, tarča številka 2 je pa 6000. Ne? Torej tu smo zdaj nekje, ne, zdaj pa videli, zdaj pa seveda vsaki dan spremljali, kaj se bo z Bitcoinom torej odvijalo v prihodnjih dnevih, ne, bo zelo, zelo hitro se skupaj jasno. No, zdaj pa dajmo pogledati, če na te ostale indikatorje, da pogledamo, kaj je, ne, torej, zadnjič, začetku tedna sem že napisal, ne, torej, osebno vidim padec Bitcoina do dveh linij, ne, zdaj moramo mi eno stvar vedeti, ne, ena stvar, ki je tukaj zelo, zelo, zelo pomembna, gledajte, je pa tale, ne, torej, najprej bom narisal te trend linije, ne, torej, tista ultimativna trend linija je ta, ne, torej, to je to, pod to trend linijo definitivno ne sme past, potem je pa še ena trend linija, to je pa ta, ne, torej, tukaj bomo videli, ne, torej, kje se bo obrnil, ali se bo obrnil od prve, ali se pa obrnil od druge. Ta prva je okoli 60, 62, tu nekje, ne, bolj ali manj, ne, ta druga je okoli 52%, ne, torej pri relative strength indeksu. Zdaj pa zakaj je zdaj to pomembno, ne, zdaj vam bom pa tukaj narisal, gledajte, zakaj je pomembno. Pomembno je celotno to obdobje, ko je bil Bitcoin torej nad 50, ne, torej to moramo vedeti, ne, torej govorimo o tedenskem časovnem intervalu, ki je še bolj močen kot pa dnevni časovni interval.
Torej, celotno to obdobje, ko je Bitcoin bil nad to trend linijo 50, ne? Glejte, je bilo od kot do kot, ne? Torej, je bilo od tot, ne? Pogovarjamo se o tem obdobju, ne, do tot, ne? In glejte, ne, v tem obdobju je bil praktično bull run. Od takrat dalje, ne, torej, ko več ni bil nad 50, ne, to imamo pa tukaj označeno, tu se pa začel potem tale medvedje, ne, torej, namesto bihkovskega se je pa tu prešaltalo se skupaj na ta medvedje trend, ne. In to nam zelo, zelo jasno kaže na to, ne, torej, da Bitcoin praktično mora vzdržati, ne, torej, ta, to trend linijo in po moji oceni je tudi bo vzdržal, ne, torej se bo znova obrniti ali bodi si od ene, bodi si od druge, ampak, ne, moramo pa jih seveda zelo, zelo pozorno spremljati, ne, ker če se zgodijo dogodke, na primer kazim, da Bitcoin pade po 6000 ameriških dolarjev in da Bitcoin pade pod tole, kak je 51%, potem pa res lahko je pa še niže, ne, lahko je še kakih 4000, ampak je takega samo to dvomim, da se bo pa to potem torej tudi zgodila. Ok, to je zdaj ta situacija okoli samega Bitcoina, zdaj pa še za konec torej analize samega Bitcoina še eno situacijo, ne, in ta situacija se pa imenuje BLX, oziroma tisti naši koridorji, ne, da vidimo, ne, kje smo v teh koridorjih, ne, mislim, jaz je bil ful super, super vesel, ne, da bi ti koridori obveljali, ne, da bi, da, mislim, to zdaj ne vemo, ne, to so zdaj, to je zdaj pa čista špekulacija, ne, to je, že spremljamo nekaj časa te koridorje, ne, torej, po teoriji teh koridorjev Bitcoin ne bi smel past pod 7145 ameriških dolarjev, ne? Oziroma 7000, ne? 6900, ok, lahko je malo gor, lahko je malo preko, malo gor, ne? Ampak bomo videli, ne? Zdaj pa ne, pustimo se presenetiti, ne? Tako da tu se ne bi imel več kaj dodati, ne? Ampak trenutno smo v tem, kjerem, ena, dva, tretjem koridorju, ne, kjer je dno 7145, vrh 11480. Ti koridorje pa, da malo svežim spomin, ne, torej predstavljajo nekaj vrste route map, ne, na poti torej do vrha, ker imamo jih že tukaj naprej narisane, ne, torej vse te točke, ki se znajo popravki zgoditi, ne, 47 tisoč, 74 tisoč in tak dalje, ne, to imamo narisano že, torej do leta 2021 sed naprej, ne, ampak, ne, ti koridori bojo padli v vodo, ne, tisti trenutek, če Bitcoin pade pod 7 tisoč ameriških dolarjev, oziroma če pade do 6500, ali kaj podobnega. Potem to več ne bo veljalo. Ne? To je zdaj čista dolgoročna slika, 3 mesece, 4 mesece nazaj, 5 mesece nazaj sem to narisal, ne? Torej te koridorje, ne? Zdaj bo pa videli, ne? Torej, kako se bo pa obnašal, ne? Torej, v teh koridorjih, ali jih bo spoštoval, ali ne, ne. Torej, če spomnim, ne? Tako smo že pričakovali pri 7150, da bo se torej zgodil popravek, pa se ni prišlo kar preko, ne, tako da obstaja možnost, da tudi zdaj to ne bo veljalo, ampak pustimo se presenetiti, ne, bomo to v naslednjem obdobju, torej, temeljito obdelali, pa se pogovarjali, torej, o teh koridorjih, ne, torej, seveda, če bojo veljali ali ne, ne. Ok, nič, zdaj pa lep pozdrav Dominik, lep pozdrav Leon. No, zdaj pa napišite, kaj je kjera valuta, kaj vas bi najbolj zanimalo, nič če sem napisali, kaj vas zanima, slučajno van ali vas ne zanima, van, harmony se reče, ja, ne? Van, van, ok, gremo pogledati, kaj se dogaja z harmony, vi pa kar napišite, ne, torej, kjera valuta bi pa vas, BNB, ok, super, Leon, dobro, vredi, fajn, vse bomo to zrihtali, vse bomo obdelali, tak da, ok, one BTC, ne? Ja, nekaj sem pozabil, ok. Pred nadaljujem one BTC, ne? Bi je rekel takole, ne? Glejte, samo malo. Ta teden sem začel z enim eksperimentom, zdaj, ko ste lahko opazili, sem neki novi kanal ustvaril, ne? Trenutna slika je tak, da je to se skupaj na nuli, ne? Plus ni cela, da vidim zdaj, kaj se zdaj dogaja v tem trenutku, plus ni cela
30%, ok, tu nekaj, ne? ni izgube, pa ni profita, ne? Mislim, ali 1% plus, ali 1% minus, tu se zdaj pač vaš čas se te 10 valut zdaj torej nahaja, ne? Torej se giblje. Zdaj pri trgovanju, zdaj pač tukaj, zdaj če je to, malo bom analiza naredil, torej tega vsega, kaj se zdaj torej tukaj dogaja, ne? Torej, najprej bom povedal, torej, kako se je to se skupaj začelo, na kak način sem se prišel na ideja, ne? Torej, zakaj pa mi smo to, naprimer, enih 10 valut spremljali na enem posebnem kanalu v paketu in bi jim dali čas 7 dni, ne? Da vidimo, kaj se z njimi zgodi, ker 7 dnevi se pač more nekaj zgoditi. Ne? Torej, vse te valute so šalo skozi torej, celotne Binance. Ne? Ponedeljek sem šal, vtorek sem šal od prve do zadnje valute, 320 valut, koliko jih je, 300 valut, se niti ne vem. Ne? Na bilancah sem šal skozi od prve do zadnje, bil sem pozoren, torej, predvsem na dnevni časovni interval, ne? Torej, ker dnevni časovni interval mi je bil najbolj interesanten, ali še znajo potegniti v naslednjih 7 dneh. Ne? Torej, te valute, ki so tam omenjene, ne? To prva, kar je, ne, te niso namenjene, kazim, nekemu dolgoročnemu trgovanju, ampak nekaj pač kazim, en teden, pa kaj podobnega, ali pa dva, ali pa tri, ne. Ok, ne, zdaj pa naslednja stvar, kar je, ne, torej pri teh valutah, ne, teh metodologije, sem se lotil predvsem na takšen način, da sem, torej, šel skozi vse, in si naredil izbor 60 najbolj perspektivnih kriptovalut, ne? Pač slučajno je bilo 60, nisem jim namenal 60 narediti, ne? Daleč od tega. Ne? Pogledal sem si, kjer imajo potencial. Ne? No in potem vse te, ko pa so imele potencial, sem pa potem kliknil. Ne? Torej, če uporabljate TradingView, ne? Torej, tudi si sami lahko to nastavite, ne? In pa imate tukaj Add to Watch List, ne? In potem to kliknete, add to watch list in vam jih potem preosmeri v eno tako posebno opazovalno listo, kjer imate potem, torej to staje pa zdaj tukaj, ne, kot vidimo, ne, torej, torej tukaj se zdaj ta nahaja, ne, ok, pa še to bomo dali malo bolj dol, ne, torej tukaj se nahaja in potem imate pač dejansko bližnjice, ne, torej do vseh teh valut, ne, ki si jih tu notri pač potem naredite v torej to spremljevalno listo ali pa watch listo. Ne, in potem torej tudi v nadaljevanju, ne, torej, ko želite spremljati, ne, greste lahko na zelo enostavni način, kaj tega spremljamo, HC, meni se zdi, da ja, ne, če se pravo, če se spomnim, ali ne, no se, ok, ENG, Zilika, evo ga, Zilika, zdaj zna potegniti, ne. Hočem pokazati to, ne, če si ustvarite neko watch listo nekih kriptovalut, ne, prijete zelo, zelo hitro, se lahko gibljete, ne, torej od ene valute na drugo, samo kliknete tukaj ob strani, pogledate, kaj je, kje je katera valuta, kaj se z njo dogaja in tak naprej, ne. Ok, to je zdaj samo glede tega dodajanja. Torej, na tak način sem si tukaj notri dodal eni 60 teh Litecoin, da vidimo, aha, da se tudi nekaj baje dogaja. Wow, gledajte, Litecoin je potegnil. Excellent, super, ne. Tak da, pardon, se prečujem, fajn se mi zdi, ne, Litecoin, ker v Litecoinu sem že kar nekaj časa, ne, tak da, pa tudi verjam, da tudi marsikdo od vas, ne, pa vidite, da se mi fajn zdi, da potegne navzgor, pa da se o tem pogovarjamo, kako bo navzgor potegnilo, pa da se pogovarjamo o tem, kako bo neka zadeva padla, pa kam bo padla, pa če bo padla, ali pa če se bo obrnila tam, ali se ne obrnila, ne, te stvari so bistveno bolj prijetne. Kakorkoli že, ne, torej to lahko tudi sami tako uporabite, torej to, da si date na watch list, ne, potem ta watch list, na kak način torej si zaprete, ne, recimo, če hočete imeti cilj ekran, pomaknete levo, desno in potem se ta zgine, se pa potem se te stvari torej tukaj nahaja, torej ob strani. Ok, toliko okoli tega dodajanja, na kak način se nas omeje metodologija in potem od teh torej 60, sem pa jih zdoral 10, ne. Zdaj, ta izbor teh 10, meni se zdi, da sem v torek zbral same pauže, ne, torej ti se, kako je, ne, mislim, bi zajce zbral, ne, se dejansko, so vse valute na nek način nekaj ran naredile, ne, nekaj, mislim, nekaj bull run, mini bull run, ali pa mini bull runček, ne, so naredile, ne, ampak jaz sem zbral njih tiste, ko so najbolj počasne, ne, zaradi tega situacija zdaj še vedno takšne kot je, ne. Ampak najbolj pomembno, ne, predvsem skupaj, ne, je pa to, ne, da je to trgovanje
ne prinaša veliko tveganja, ne, in pa tudi tista druga stvar, ki jo je treba povedati, ne, torej na glas, ne prinaša toliko profita, ne, kot bi, če bi recimo kazim, nekdo vložil, na primer, v začetku tedna v neki, na primer, van, ne, bi danes bil ni 40, 50 ali pa 30% profita, ne. Tukaj pa jaz računam, recimo, kazim po enih 7 dnevih trgovanja, da ob tistem nekem krasnem scenariju lahko se pride vse skupaj do enega 5-procentnega profita, ob negativnem scenariju pa do kakšne 2% izgube. In to je tista, ne. Torej, tukaj so tveganja bistveno manjše, ne, ker pač porazdeliš neki določen denar med 10 valut, je tveganje manjše, profit je manjši, ampak tudi izguba je manjša. Ne. Vse skupaj gre tako. In potem, zdaj, kakorkoli že, ne, jaz se za tem eksperimentom, zdaj sigurno ne bom ostal, drugi teden v ponedeljek bom objavil torej novih 10 valut, ne. Pred tem vam bom pokazal, torej vam bom objavil seznam vseh 60, mogoče jih niti ne bo 60, mogoče jih pa 50, jaz se vem, kjer bojo mi zanimive v ponedeljek, ne. In potem bomo to se skupaj, torej to tehniko nadgrajevali, ne. Torej, zdaj kakorkoli že, tisti prvi rezultati so ti, da dejansko nekatere valute so krasno potegnile, so imele krasen potencial, ne. Samo malo bolj več časa, jaz sem si vzel premalo časa, no, to je tista napaka tega tedna, ne. Torej, pač vedno se iz nekih napak se torej tudi naučimo nekaj, ne. Da sem si, ker koliko sem si vzel preveč časa za to, da sem ocenil, katere valute imajo potencial, sem si vzel premalo časa za vstopne točke, torej teh valut, ki sem jih izbral. In to je bila napaka, ne. In torej to napako moram definitivno drugi teden popraviti. In seveda potem bo pa tudi, sem prepričan, torej, da bo tudi drugi teden potem tudi tam rezultat boljši, ne. Zdaj pa smo tu, ne, na nuli, ne, tako da kaj če ima, ne. Ampak okej, eksperiment, ne. Vedno moraš iti en korak naprej, moraš malo razmišljati o nekih stvareh, moraš se izobraževati, ne, torej, tudi sam razmišljam, kako bi nam bilo s tem boljše, ne. Na eni strani, da ni toliko tveganja, pa da nekdo ne zaide v neko nulo, pa na drugi strani, da prijemo do nekega profita, ne, ker v končni fazi, ne nazadnje, ne, tudi če je 5% profita na teden, v končni fazi to pomeni 22, 21,5, 22, 25 procenta profita na mesec, kar pa tudi ni potem slabo, ne, in to je potem tisto nekako bolj varno, ne, torej neke vrste trgovanje. Govorimo se pa profita v primerjavi, pogovarjamo se pa profit v primerjavi z Bitcoinom, ne, torej, ker smo trenutno še uradno v samem bull trendu. Okej, bolj rano, ne. To je to, napiše tudi, kaj si vi mislite o tem, ne, torej, okoli tega, ne, torej, okoli tega trgovanja, ne, torej, torej ta preizkus, ne, torej, ki smo ga vsaj izvedli, ne, tako da ja, ne, ki ga izvajamo zdaj, ne, prav me zanima ponedeljek, kaj se bo zgodilo, kakšne številke se bo zgodilo, ker ene valute so to hude zanimive in se mi zdi, da so 20-30% potegni čez noč, ampak pustimo se presenetiti. Go, ne go, jaz smo rekli one, BTC, ne, Harmony one. Okej, okay, dnevni časovni interval, ne, gledajte, zdaj to je to, ne. Kot lahko opazimo, ne, nimamo nobenega grafa na dnevnem časovnem intervalu, zaradi tega je, to je nova valuta in nova valuta je vedno na nek način zaradi tega pač tvegano spremljati, moraš pa na eni uri 4 urah, ne. Ta je šele od sobote, ne, zato se skupaj preklopili, torej na enourni časovni interval, lahko opazimo že tista prva, predno bomo si tam pogledali, zadeva je po padcu torej začela rast, ne, torej 100 heresi raste, ta pa pada zdaj v tem trenutku, zdaj pa dajmo pogledati, kaj pa pomeni samo gibanje cene, torej kaj se z njim dogaja, ne, torej zelo pomembno, ne, torej zdaj tu je zdaj prebil, jaz sem tudi danes omenil, zdaj pač ta stop loss, ne. Ta stop loss, ne, tu je zdaj situacija taka, da bi bilo mogoče boljše ga postaviti v tem trenutku, ne, ker nisem pričakoval niti približno, nisem pričakoval, da se, ker če bi se v nekem takem trendu, ne, torej ta odvijal, ne, torej ta trend, tu smo imeli trend, ne, prije potem to perfektno, ta stop loss, ne, ampak tukaj se potem v tem časovnem obdobju, torej malo kasneje bi moral priti sem, ne,
za 3,48, ne, in če je potem malo kasneje padel, torej pod 3,48, ne, potem vemo, da je pač zadeva lahko na nek način za nekaj časa zaključena, kar pa ne pomeni, da je zaključena zavedna, ne, ker ta bo šel še dalje gor. Zdaj pa tu imamo ena velika rdeča kandila, tako da nas je vse skupaj celotno dogajanje nekaj prehitela, ne, in praktično zdaj 100 plus, ne, bi kje moral biti, ne, torej tukaj se preseka ta trend linija, ker ta trend linija je tukaj zelo, zelo pomembna, ne, torej je treba spremljati to trend linijo, katera je na nekem, če se vedno odbil nazaj na vzgor. In tudi tukaj zdaj vidimo, da se je odbil nazaj na vzgor. In zdaj še za enkrat jo spoštuje, ne. Tako da stop plus je 335 ali pa še za rezervo 330. Ne? Če pa je pod 330, potem vemo, da je to zadeva bolj ali manj zaključena. Ne? Tako da predimote za nekaj časa. Ne? Za nekaj časa. Ne? Tudi istočasno ne? Moramo vedeti, kaj se dogaja tukaj pri 330. Ne? Pri 330 se tudi nahaja tale rob, ne, torej cup and handle, ne, čakajte, je ta rob tu, pa tu nekje, bolj ali manj, ne, torej 330 je tista ključna meja, ne, torej, ker potem se prebije ta trend linija in potem bo pa, ne, pa še nižje, ne, praktično bi lahko dalje. Veste, kaj jaz naredila, zdaj čakajte, samo malo, gram še enkrat se skupaj od začetka, gram še ne, gram se skupaj od začetka pogledati, ok. Ok. Zajmo to, ne. Včasih moraš iti začetka, ne. Opustiti stare teorije in ni tvojim teorijam naproti, ne. Zajmo to kot en taki celotno, torej to obdobje, to je zdaj naš dvig. Tu smo imeli double top, ne, torej tu je že se potem nakazala, ne, da se pa zna se skupaj zadeva, torej začeti obračati nas dol, ne, zaradi tega, ker pač ni šel preko tega vrha predhodnega, ne, torej to je bil že tisti prvi pokazatelj, ne, če bi šel preko tega, pol bi šel še dalje, še više, ne, ok. Torej, to je zdaj celotno to gibanje. Zdaj pa dajmo mi to zmeriti po Fibonaccijo, ne, torej, kaj lahko ugotovimo iz tega celotnega gibanja, ja, se prijemo do istega rezultata, gledajte, to je to. To je to, to je definitivno to, ne, da se mi priša, ne, 330 je tista meja, ne, pod katero pač vse svečnike ne smejo nahajati, ne. Zdaj pa to ne pomeni zdaj, da pade po, do 225 v prej v naslednji rundi do 340, ampak pomeni, da ostane na 325, ne, in da gre potem še dalje dol, ne, ker dogodijo se ti viksi, ti spajki, ti mali, ne. Ampak tukaj lahko vidimo definitivno to mejo, ne, in to seveda sovpada za tisto teorijo, torej tudi, ko sem jo malo premislil povedati, ne, pa sem si zdaj premislil, pa še rekel še enkrat pogledati, cap and handle, ne, torej tukaj imamo cap and handle in tu je rob tega cap and handle, ne, in to, na to pač definitivno moramo biti pozorni. Da ne pade pod 330, ne, oziroma 100 plus, ne, zdaj sreje noči, tako da nas ne vem vrgla, ne, zdaj glede na to, da smo vstopili tam spodaj čisto dolje, ne, skazim, 320, naprimer, ne, ne, ker vse veste, kak je to, ne, prije neki šunk, pa kar naredi en taki spajk, ne. Po drugi strani je pa ta trend linija, ne, izredno, izredno pomembna. Vse dokler bo Harmony van nad to trend linijo, bo z njim trgovanje super. Zdaj lahko na podlagi tega, kar imamo zdaj, trenutne slike, ne, zdaj, če vas zanima, ne, ok, ne, gremo še enkrat malo povedati. Tak je, gledajte, mi smo rekli zdaj tak, ne, jaz osebno bom jaz ta Harmony od spodaj na zgor spremljal, ne, torej ne bom, ker lahko marsikdaj kaj preseneti, ne, lahko se presenetijo z nekimi tarčami, karkoli, recimo, ne, mislim, nasaj štarča pri 1.0 po Fibonaccijo, ki v 90% valut se ostavi pri 1.0, da se razumemo. 10% valut pa re na mesto, da bi se tam ostavila, pa šlo po pravih, pa gre do 1.6, še konkretno gor. Ne. Zaradi tega pravim, ne, da bi rajši šel v tem kontekstu, ne, torej da jo spremljam korak po koraku, dan za dnevom, uro za uro, kakorkoli že. In gledajte zdaj, če bo ta, če je zdaj ta trenutna slika, ne, torej kje bi lahko bila naslednja mini tarčica, ne,
naprimer, če se zdaj otot odbrne nazaj, ne, torej, in da se tudi primero, da se spon nadaljuje, ne, torej, naslednja mini tarča je potem pri tej vrednosti, ki se imenuje ja, 460, tako sem že rekel, ne, že včeraj, ne, to sem pa zračunal na podlagi 440, ne, na podlagi tega, ker imajo tu cup and handle, ne, od tot smo imeli taki dvig, ne, in to potem, če premakneš, ne, torej od tam, ko se skupaj prebije, je dejansko 460, torej tista realna naslednja mini tarčica, ne. Zdaj pa pozor, ne, zdaj pa imamo mi tukaj pa eno drugo stvar, ne, torej pri tem, ne, govorim o pozitivnem scenariju. Negativnega sem prej obdelal, pod 320 smije pas, potem se podre celotna struktura, ki se je zdaj izrisala. Okay. Zdaj pa rejmo še en korak naprej. Ne. Glejte, mi smo zdaj imeli tukaj, kako bi zdaj narisali, naprimer, ne, čisto tako hipotetično, 1, 2, 3, 4, 5 valov na zgor, ne. Okay. In celotno je popravek, torej vseh teh petih valov na zgor, ne, je običajno, ne, torej bi ne bil torej 8300 po teoriji Elliotovih valov, ne, torej prvi val, ne, torej celotnih teh pet valov je v tem kontekstu, ne, da to se skupaj predstavlja prvi val in prvi val ima po šolskem sistemu 38% popravek, ok? No in zdaj, če izmerimo in če je to potem seveda obvelja, je pred nami torej naslednji val številka 3. In ta naslednji val, torej številka 3, je pa, gledajte, dokot, samo malo, ok, ne, ta se pa nahaja, no, zdaj pa se mi tu se nekaj prekriva, no, ok, tega bomo zbrisali. Torej, ta se pa nahaja, gledajte kje, ta se pa nahaja pri ceni 503. Ne? Torej, vrh tretjega vala se nahaja pri ceni 503. Ne, ta 442 še lahko potem nekaj, da se vmesna postaja. Ne? Zelo zanimivo, pa da se opada z 1,6% po Fibonacci trend. Ne? Tako da ja, ne, gledajte, kakorkoli že, ne, torej, moja strategija, torej, trgovanja za ta van bo ta, da dokler spremljam trend linijo, trgujem za trend linijo, dokler bo na trend linijo, sem notri, ko pade po trend linijo, tisti trenutek, pozabim na rože, grem za nekaj časa, vem, ferti, ključno, gotova. Ne, tako da to je zelo, zelo, zelo pomembno. Ne, torej, ta trend linija, ko jo bo prebil, potem vemo, ne, da se bo potem situacija spremenila. Ne, torej, isto kot takrat, ko smo stopili, ne, kako smo stopili, če vam osvežim spomin, ne, stopili smo na tak način, ne, glede, ne, torej tudi tisto, če si bate pogledali, ti si prvi zapis, ne, ko se je ta trend linija prebila, ne, torej tukaj spodaj je 37, tako kot je bila cena, sem rekel, opa, to pa je zdaj primerno za stop. Malo sem še počakal, ti si eni urni, da se še je malo zglihal, ne, zdaj smo stopili 35, 37, 235, 237 in to je to, ne, in kaj vidimo od takrat, ko se je ta trend linija spremenila, se je zgodilo to. Ko se bo tu ta trend linija prebila, se je pa zgodilo kaj, se je pa zgodilo to, ne. Ne smemo se slepiti, pa čakati na kazem neke boljše čase, se še ima potencial, pa še manj netje konc meseca. Ne, fertik. Ko se bo prebila, je potem tu za mene osebno konec zgodbe. Ne? Bomo pa seveda ga potem spremljali, torej dokod bi pa znal dalje naslednji popravek it. Tako da, je zelo pomembno. Ok, toliko o temo Harmony One. Ok, zdaj pa gremo še dalje BNB. BNB, BNB, ok, gledajte, ful sem vesel, da se je BNB začel dvigati. Evo ga, ne, vse je vredo z njim, ne, ne vas ne grabi panika, gledajte, tu je za eno uro, dve uri, tri ure pada, ne, nič nikaj hudega, to je vse pod kontrola, ne, najbolj pomembno je to, ne, torej, da je višji vrh od predhodnega, ne, torej to je tisto, začel se je odlepiti nazaj, tu smo imeli, gledajte, kaj smo pa tu imeli, naprimer, ne, pri samem BNB, ne, če pokažem, ne, gledajte, tu imamo eno tako zelo močno, odporno linijo, ne, šel prek, šel nazaj,
tudi po Fibonacciju. Tukaj pa šel prek zdaj, pa je testiranje, zgleda, da se bo od nje odbil nazaj na zgor in lahko pričakujemo naslednji spon proti 4-3-2-5. Pri BNB že imamo toliko enih stvari narisanih, tako da je kar veselje, ampak jih bom pustil tako, kot so, ampak za njega velja isto, glede na to, da je to vse skupaj predstavlja nič druga kot samo en veliki prival in glede na to, ker smo tukaj pri 38% popravko se ustavili, lahko trdimo, da zdaj Eliotova teorija, torej njegovih valov, velja. In to je tisto najbolj pomembno. In pred nami je ta naslednji tretji val, ne, ker je zdaj se tukaj odbija. Seveda ne sme v dobenem primeru pas po 3.7.5, ker potem se ta teorija izniči, ne, v tem primeru BNB. In tarča tretjega vala je 5.418. Za enkrat, kar se BNB tiče, pa bom rekel tak, ne, so far, so good. Zelo dobro, ampak dajmo še pogledati tudi eno drugo stvar, gremo pogledati tukaj na tedenski časovni interval in dajmo še pogledati to, gledajte, to želim deliti z vami, kar se BNB tiče, gledajte, gledajte, kaj se tukaj dogaja, a vidite. Ne, ne smemo gledati tisto, kaj se v eni uri dogaja, ne smemo gledati tisto, kaj se dogaja v 4 urah, to je najbolj bistveno, kaj se dogaja na enem tednu, gledajte, to se komaj se skupaj začela. In še enkrat, ne, tako sem že v enem prejšnjem webinaru povedal, ne, torej kaj se je tu začela, ne. Glejte, tu se je enkrat preteklosti tu začela, ne, in enkrat preteklosti se je kaj končala, se je končala tukaj zgore, ne. Zdaj pa glejte vi to, ne, kaj to pomeni, ne, torej tu se je začela, to že imam takto črto narisano, ok, tu se je pa končala, ne, no, zdaj pa pogledajmo, kaj se je pa tu zgodila, a ja, ne, čakaj, zakaj imam to tedenski časovni interval? Ne, ni se končala tu, pardon, ja se vrčujem, tu se komaj vrha dotaknula, ne, končala se je praktično tukaj, ne, ja, to se mi je zelo malo čudno, ok, nič ni hudega, ne, ampak vidimo tu, ne, eno stvar, ne, tu se je začela, ne, in je potem naredil praktično BNB, ne, od to do vrha, koliko, 250% in to je to, ne, in zdaj sem pa zopet na tem začetku, gledajte, to se je zdaj, to se skupaj začela tukaj, ne, torej to, kar se je tu začela, to se je zdaj tu začela, ne, in zelo, zelo, zelo dobra, ne, torej, zaenkrat je ok, seveda, valjda ga bomo spremljali, torej, na dnevnem časovnem intervalu, mislim, ne na dnevnem časovnem intervalu, na dnevni bazi, ne, torej, vsaki dan, ne, ga res moramo pogledati, ne. Ok, Ethereumom, pogledajmo, kak je Ethereum, ETH, BTC, je v redu, je, zaenkrat, koliko sem gledal na zadnje, ne. Ja, gledajte, Ethereum še je cool, kulče, kako bi se lahko temu rekla, ne. Tu zdaj na eni uri je zdaj to tak. Na dnevnim časovnim intervalom še makar še se je skupaj komaj kaj začela. Ne, zdaj imamo pa tukaj padajoči klin, katerega je prebil in tarča tega padajočega klina je 3.3.7.8.4. Ne, torej brez nekih omembe vrednih sprememb, zaenkrat napreduje po planu. Tudi, če pogledamo torej te exponential moving average, na dnevnem časovnem intervalu, gledajte, to je tisto, ne, kar sem prej govoril, nad njimi je obstal in to je to, ne, gledajte, tu je Ethereum, v celo obdobje bil pod njimi, zdaj je nad njimi, s tem sem začel webinar, ne, kaj pomeni to, ne, če je nad ali pa spodaj, ne, tukaj bear marketu, gledajte, to je bila vaša spodaj, ne, tu je zašlo nad, ne, in torej, to moramo tudi istočasno gledati, ne, torej, tu je potem dejansko, ne, vse dokler bo Ethereum nad tem, bo to ok, ne, zdaj pa, če to vse fej zelo povečamo, gledajte, je pa ta situacija zdaj takšna, da je pa že ta rumena črta, oziroma 55, že se hočejo prekrižati vse skupaj, ne, in potem, ko se je prekrižalo, pol bo še to še dodatno potrditev, da je situacija zrela, oziroma, da je ok. Go, ja, ta, go, BTC, go chain, ne, tako, gledajte, tu pa zdaj, ta se pa trudi, ne, da bi pa želel iti preko tega, ne. In prebil je zadnjo podporno linijo, ne, ne, tukaj že, to smo že spremljali nekaj časa nazaj, in gledajte, ne,
Ete se vi spomnite, ko jaz rečem včasih, da je to vedno nevarno, pa vete kolikrat sem to povedal v zadnjem mesecu, ne vem, če ne 20-krat, 30-krat, če neka kriptovaluta prebije zadnjo podporno linijo, je to ful, ful, ful nevarno. ICX je prebil zadnjo podporno linijo, ne? Zdaj, še sicer ni dosti pada pod njo, ne? Ampak glejte, ne? Jaz sem čisto iskreno povem, ne? Od ICX-a do vseh teh ostalih valut, ki so prebile v zadnjo podporno linijo, jih je v večini primerov so padle, vete za koliko? Samo malo, da jaz tu najdem. Aha, ok, price range, gledajte. Ne? Ta je padla za 52%. Če bi me vprašali, ali bi vstopal v njega, ne bi. Zakaj ne? Zaradi tega, ker je prebil zadnjo podporno linijo. Za mene je ta valuta dead, ne? Mislim, ima. Zna se mogoče pač pospet, ne? Zna se pospet, ne? Da sem gor, pol pa odtot pa zopet, ne? Potem zopet novim, tako da bo pol približno 70%. Vedno je nevarno, še enkrat povem, ne? Torej, ko določena valuta prebije zadnjo podporno linijo, ampak dajmo pogledati, če še kakšne druge menjalnice, kjer imajo več podatkov. Ja ne, zadnja podporna je prebita, to nijamo kaj, gledajte, to je to. Ne? Ko se prebije zadnja podporna linija, gledajte, ne več čarati tam s istimi valutami in razmišljati, kaj bo se to, ne vem kam gor pospela. Gledajte, ne? Lum, BTC, ne? Prebil zadnjo podporno linijo, zdaj že dvakrat, ne samo enkrat. Prvič je tu prebil, ne? Tu je bila zadnja podporna linija, gledajte, kaj se je takrat zgodila, ne? Pri Luma. Ne? Je kdaj prišel slučajno do nje? Ni. Ne? Gledajte, kaj se je zgodila. Ne? Od tot potem do sem, koliko? 72%. Pol je pa ta bila. Zdaj pa, kaj se pa zdaj dogaja? Ne? Zdaj se pa za Lumom dogaja to, da pa zdaj hoče poskuša, ne? Torej, priti na nek način torej, do nad to podporno linijo, ampak gledajte, tu ga ostavlja, tu ga bremza. In kaj se zdaj zadnji dogodek je ta, ne, op, opa, ne, no, to je tista, tam tisti 10 valut, kaj tam imamo, kaj spremljamo, ne, nam že zdaj daje jasno sliko, gledajte, trend linija je prebita, situacija gre dol. Hočeš, nočeš, ni mu uspelo prebiti, torej še enkrat je poskušal prebiti, torej, ko je šel dol, ko je prebil, ne, torej, Lum, gledajte, za koliko je prebil zadnjo podporno linijo, ne, samo malo, to, gledajte, ne, če zmerimo, za 31%. Ne, zdaj pa gremo še en korak lahko naprej pri Lumu pogledati, gledajte, naslednji korak pa je ta, ne, da če pa zmerimo Fibonacci, ne, ker isto kot lahko da računamo dvig, lahko tudi računamo padec, ne, zna Lumpas torej tudi do te vrednosti tu spodaj, ne, ne, in če bomo zmerili, bo sigurno prišlo do kakih 71%, glede, ali pa nekje bliza, ne, glede, to, koliko je to, ja, 53%, dobro, da je vredo, ampak glede, ne, hočem povedati, izredno nevarno je, ko se prebije zadnja podporna linija. Valuta, ki je zadnja podporna linija prebila, pozabite na njo. Ne glede na to, kaj je naredila v preteklosti, 10-kratnik, 20-kratnik, 30-kratnik, ker to več nič ne šteje, kaj je naredila v preteklosti. Pomembno je, kaj se dam jaz. Go, LTC. Aha, ja, pardon, čakaj. Leon, jaz sem razumel, da te zanim. Valuta, go. Zdaj, lahko pa tudi tako razumemo, ne, go, LTC, go, ne, ja, Litecoin, ja, seveda, ne, Litecoin pa bo šal, seveda, definitivno, ne, LTC, BTC, narove razumemo, ja, ne, bo, to bo vredo, ne, gledajte, ne, Litecoin gre, ne, zdaj smo tukaj pri tem predhodnem vrhu, ne, kot vidimo, zdaj to se skupaj prebito, kje smo rekli, da je naslednja tarča, je tam zgoraj, če jo zmerimo, je to, ta tu, tukaj, torej 5, 2, 4, 7, torej tu je zdaj naslednja,
Lahko preverimo še enkrat, če bi ga mogoče zmanjšali malenkost, ne? Ampak ne vidimo, to je tu, tu je 1.0, to je to, that's it, that's basically it. In tudi, če pogledamo na levo, imamo tukaj podpora pa odpora, ne? Zelo močna odporna linija, tukaj zgoraj se lahko kar tarča nastavite, ker tu bo ziher, ne bo, 100% ne bo šel preko, ne? 100% ne bo šel preko, ne? Okej, tako da. To je to, ne? Okej. Vprašanje, ali se zna z BNB kaj zaplesti, če bo BTC padel. Okej, dobro vprašanje. Ali zna obveljati, da se bo folk umikal tudi v BNB? Dve dobri vprašanji, ne? Zdaj, glejte, zdaj, ne? Zdaj, če se vi spomnite, tam idite na YouTube, Kripto klub, channel, ne? Grega Klemenčič, video sva posnela. Se spomnite, da je Bitcoin tako rastel, da je to tako rastlo, da to sploh ne moreš verjeti, kako je to rastlo, ne? Takrat, ti si pravi bull run, alternativne valute pa ni bilo dneva, da ne bi bile vse rdeče, skoraj vse, ne? In takrat sem tudi nekako, tam ti si video zelo pomembni, ne? Torej, mi moramo Ethereum spremljati, ne? Če hočemo mi alte spremljati, ne, mi se sploh ne smemo ozirati na to, če je Bitcoin pada. Mi moramo se ozirati na to, kaj bo Ethereum delal. Zdaj lahko mi opazimo to, da Ethereum praktično nima dobe. Padec Bitcoina, Ethereuma sploh ni tangiral in guess what, ne, kaj se je zgodilo, alternativne valute so rasle. To, kaj ste lahko zdaj videli. Ne? In že 3 tedne nazaj sem povedal, ne, da bomo priča na enem webinarju 3 tedne nazaj, mislim, nekaj takega, ali pa 4, 3 tedne bolj kot 4, da bomo priča nenavadnemu dogodku, da bo Bitcoin padal, alternativne valute pa bojo rasle. In to se dogaja v tem trenutku. In ljudje bojo potem zopet še bolj zmedeni. Ne. Zdaj smo šli fiat in zdaj, gledajte, rastejo, ne. Zakaj? Zaradi tega, ker raste Ethereum. Zakaj potem ostale rastejo, če raste Ethereum? Zato, ker so vezane na njegova jedra. BNB raste. Kaj lahko pričakujemo? BitTorrent token, Celer, Matic, vse te valute bojo rasle. Van, ta bo še le rasta. Zakaj? Ker je vezan na BNB jedro. Tako da, vse te stvari, kaj se bo dogajalo s temi valutami, definitivno moramo vsaki dan sproti spremljati, ne? In glejte, naslednji teden se vidimo, torej v novem webinaru. Jaz se še vam enkrat zahvaljujem za vašo udeležbo na pikniku, fajn smo se imeli, malo smo poklepetali. Video od Gregorja, vas žal moram razočarati, jaz sem tisti 2 minuti, kaj je, bom dal gor, zgodilo se je to, da mu je, tisti mikrofon imaš za srajco, pa imaš pa to vse skupaj na žici, pa en taki del kovinski, no, in mu je žep pa padel in od takrat dalje zvoka več ni, oziroma je to tako, da se nič, vse nič ne sliši, se, mislim, brez veze, ne, tisti, pač tisti del, kaj je, to bom zdaj objavil, ne. Tako da, glede na to, pač moramo še enkrat ta video posnet, ne, oziroma še boljše, ne, moramo se še enkrat dobiti, da bo Grega imel ponovno priložnost, pa še enkrat povedal, pa bomo rekli, ja, ga, to je to, ne. Potem lahko posneli tisti video še enkrat. Okej, vse zgodi, ne. Nič, najlepša hvala, ne, torej, ker ste bili z mano, upam, da ste izvedeli kaj novega in želim vam prav prijeten preostanek današnjega večera in se vidimo. Hvala.